Predstavili nam boste vašo čebelarsko kmetijo Šolar. Kaj vse najdemo na vaši kmetiji? Ja, mi smo čebelarska družina Šolar, nahajamo se na Strmci. To je sotočje ravno med dvema krajema, Rimskimi termami in pa Laško. Naša čebelarska zgodba se je začela leta 1982, ko je moj tast postavil ravno tu, kjer se mi zdaj nahajamo, prve panje. Pred 4 leti sem pa sama prevzela to našo čebelarsko kmetijo, kjer sem jo tudi posodobila, povečala pridelavo medu in pa ohranila tudi vsebine, ki sta jih imela še pred prevzemom, to je tudi lectarstvo in pa apiturizem. Zdaj z možem sta oba zaposlena na tej kmetiji, ste pa tudi vi mlada prevzemnica. Tako. Se pravi, jaz sem prej upravljala delo v podjetju, po izobrazbi sem diplomiran ekonomist, tako da sem 12 let upravljala delo knjigovodje, vendar me je ta čebelji svet in opazovanje tasta pri svojem delu tako močno prevzel, da sem to službo opustila, ker na dveh koncih nekako se ni dal, tudi ob veliki družini, vse obvladovati in sem konec leta 2016 tudi uradno postala mlada prevzemnica. V tem projektu sem si mogla zadati mejnike in pa cilje, jih v 3 letih izpopolniti, tako da je to zdaj od tega že 1 leto. 4 leta sem zaposlena na kmetiji, v 3 letih sem pa realizirala vse zastavljene cilje. Kaj ste si iz sredstev, ki ste jih prejeli iz tega naslova, na kmetiji privoščili oziroma kupili? Ta sredstva sem vsekakor namenila samem povečanju pridelavi medu. Prevzela sem 3 čebelnjake od tasta, danes jih imamo 7. Potem posodobila sem prostore in pa opremo. Tudi izobrazila sem se, doizobrazila v angleškem jeziku, računalniškem in pa šla sem tudi za preizkuševalko medu, kjer sem si pridobila ogromno znanja na področju senzorike medu, različnih sort medov. Skratka, ta denar je bil zelo pametno koristil. Koliko čebel šteje vaša kmetija? Trenutno imamo 7 stojišč na različnih lokacijah v okolici Laškega in pa en majhen kontejnerček kot prevozno enoto, s katero lovimo še druge paše, ki jih v tem okolju ne morejo čebele predelati. Tako da trenutno imamo okoli 200 gospodarnih čebeljih družin. Imate tudi obnovljive vire na vaši kmetiji? Obnovljive vire, to imamo sončno elektrarno, s katero se ogrevamo. Vse, ne samo med na vaši kmetiji, ampak kar precej različnih produktov pride iz čebelarskega kmetovanja. Tako, pri prevzemu kmetije mi je bilo primarno, da ohranim to kvaliteto medu, po kateri sta že hodila tašča in tast. Želja mi je bila, da povečam tudi ponudbo sortnih medov. Najpogostejša je bila cvetlični in pa gozdni med, kostan, sedaj imamo še pa lipo in pa akacijo. Seveda to ni vsako leto moč pridobiti, ker smo odvisni od klimatskih razmer. Drugače pa iz medu delamo tudi ostale medene izdelke. Najbolj poznani smo po medenjakih. Njihova značilnost je, da jih izdelujemo po več kot 100 let stari recepturi. Testo počiva 2 dni, ne vsebujejo pa jajc, maščob in pa mleka. Imate tudi trgovino. Poleg lastne trgovine, ki jo imate doma, kako prodajate svoje izdelke in pa kje? Najrajši svoje izdelke sami prodajamo. Drugače imamo pa tudi že upeljane prodajne kanale, tako da zalagamo z našimi medovi vrtce, šole tu v Laškem, potem butične trgovine. V času izven korone smo pa tudi zelo veliko se pojavljali na različnih prireditvah, lokalnih,
potem izven občine. Imate tudi učni čebelnjak in pa še eno posebno zadevo, torej ukvarjate se z apiturizmom, tudi terapevtka ste, kot ste prej omenili. Kaj to pomeni oziroma na kakšen način vas obiščejo, pustimo zdaj te korona čase, ampak recimo v normalnih časih? Ja, res je. Poleg čebelarstva, lectarstva imamo tudi apiturizem, se pravi, gre za medena doživetja na naši kmetiji. Pripravimo degustacije, ogled našega čebelarstva, okušanje medenjakov, medenih napitkov. Tisti, ki pa želi doživeti še nekaj več, se pa lahko na naši kmetiji tudi sprosti. Namreč čebelnjak na dvorišču ni namenjen samo kot varen dom čebelicam, ampak tudi vzpostavitvi dobrega psihofizičnega počutja. V njem izvaja medene masaže. Ob čebelnjaku imate tudi simpatično medovito trato. Čemu je namenjena? Ja, naš medoviti vrt je predvsem namenjen našim čebelam in pa z njim ozaveščamo obiskovalce, se pravi zaključene skupine, večje družbe, družine, posameznike, da si svoje vrtove, balkone okrasijo z medovitimi rastlinami. Ali se čebelari ali pa kmetijske oziroma čebelarske kmetije združujete, povezujete, kako je sodelovanje z zbornicami, zadrugami? Ja, čebelari smo lokalno povezani v čebelarskih društvih, drugače pa nad nami bdi Čebelarska zveza Slovenije, na katero se lahko obrnemo ob različnih pomankljivem znanju, potem z različnimi, srečujemo se z različnimi razpisi, se lahko na nje obrnemo. Kakšne so pa želje, ideje za prihodnost vaše kmetije? Ja, želje so vsekakor dobro vreme za naše čebele, ker tu se vse začne in konča. Zdaj, zadnja leta nam nekako klima ni najbolj naklonjena, tako da mi vse ukrepe, ki so potrebni pri čebelah, izvajamo tako, kot da je sezona na vrhuncu. Leto se je zelo slabo začel, ampak mi smo skozi pri čebelah, tako da naše čebele so zdrave, močne, nažalost pa je trenutna situacija taka, da nima keprne z narave. No. Tako da prvo vrstno nam je, da bi se vreme vzpostavilo, da bi čebele lahko opravljale svoje delo, ki ga opravljajo več kot 100%. Naših ciljev pa nekih idej pa nikoli ne zmanjka. No.